Lepo pozdravljeni. Vlada bo danes predvidoma odločala o spremembah vladnega semaforja sproščanja ukrepov, ki jih predlaga svetovalna skupina za COVID-19. Po predlogu svetovalne skupine bi v rdeči fazi bilo omogočeno gibanje na prostem tudi med 22. in 5. uro. In sicer individualno ali več članov istega gospodinstva. Poleg tega so po neuradnih informacijah predlagali, da se v oranžni fazi odprejo gostinske terase po priporočilih Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ter da maske na prostem ne bi bile več obvezne, razen če ne bi mogli ohranjati dvometrske medsebojne razdalje. Vladi predlagajo še ustrezno nadomestilo za tiste, ki so v izolaciji zaradi okužbe z novim koronavirusom in v karanteni zaradi visokorizičnega stika, je neuradno izvedela ESTA. Vlada naj bi danes prav tako odločala o poteku šolanja po 12. aprilu, ko naj bi se končali strožji omejitveni ukrepi zaprtja države. Svetovalna skupina po neuradnih informacijah ESTA predlaga vladi, da so tudi v primeru epidemiološkega stanja, ki ustreza rdeči fazi semaforja, odprti vrtci in osnovne šole. Medtem, ko bi se srednošolci izobraževali, izmenjaje en teden na daljavo in en teden v živo. Trenutni semafor v rdeči fazi predvideva, da varstvo oziroma pouk za vrtčevske otroke in osnovnošolce v prvi triadi poteka po programu C. Ostali se šolajo na daljavo. Svetovalna skupina predlaga, da se v oranžni fazi semaforja odprejo tudi srednje šole, ne le za zaključne letnike srednjih šol po programu C. Minister za zdravje Janez Poklukar bo po včerajšnjem sporočilu Evropske agencije za zdravila o varnosti cepiva AstraZeneca posvetovalno skupino za cepljenje pozval, da EMA-ine ugotovitve obravnava in poda strokovno stališče, so sporočili z Ministrstva za zdravje. Izpostavil je, da bi bilo v nastali situaciji dobrodošlo, če bi uspeli doseči enotnost držav članic Evropske unije pri odzivu na ugotovitve, po možnosti tudi glede kriterijev za starostno mejo za cepljenje, če bi bilo to treba. Vodja skupine Bojana Bejovič je povedala, da sprememb v pristopu za zdaj ne bo. Cepivo AstraZeneca tako ostaje rezervirano za ljudi v starosti od 60 do 65 let. Mineva 31 let, odkar so v Sloveniji potekale prve večstrankarske volitve. Na volitvah so volivci volili delegate v 240-člansko tridomno skupščino. 8. aprila 1990 so izbirali 80 delegatov Družbeno-političnega zbora in 80 delegatov zbora občin. 12. aprila pa nato še 80 delegatov zbora Združenega dela. V Družbeno-političnem zboru in zboru občin so prepričljivo večino dobile stranke Demosa, s tem pa je Demos dobil tudi pravico sestaviti vlado. Ta je bila imenovana 16. aprila 1990, njen predsednik pa je postal predsednik slovenskih krščanskih demokratov Lojze Peterle. Peterle je decembra lani v intervjuju za ESTA ocenil, da če na volitvah pred 31 leti ne bi zmagal Demos, plebiscita o neodvisnosti Slovenije ne bi bilo. Ameriški tehnološki velikan Google, ki storitvijo Street View omogoča uporabnikom navidezno raziskovanje sveta, danes začenja pot po Sloveniji. V več krajih po državi bo mogoče Googleove avtomobile s kamero na strehi opazovati do oktobra, je razvidno spletne strani Google zemljevidi. Street View prikazuje 360-stopinske panoramske posnetke ulic in kulturnih znamenitosti. Ker se infrastruktura v mestih in med mesti nenehno spreminja ter s časom razvija, Google posnetke redno posodablja. V Sloveniji je Google začel snemanjem poleti 2013, posnetke pa je v storitev Street View vključil v začetku leta 2014. Od takrat redno posodablja svojo bazo posnetkov. Poglejmo še vreme. Danes bo večinoma sončno. Jutri se bo v zahodni in osrednji Sloveniji pooblačilo, zapihal bo jugozahodni veter.
Danes bo večinoma sončno, sredi dneva in popoldne bo predvsem v severnih, vzhodnih in deloma osrednjih krajih občasno nekaj več oblačnosti. Najvišje dnevne temperature bodo od 7 do 12 stopinj Celzija. Jutri se bo zlasti v zahodni in osrednji Sloveniji pooblačilo, drugod bo delno jasno. Pihati bo začel jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 5 do nič, na Goriškem in ob morju okoli 4, najvišje dnevne od 8 do 15 stopinj Celzija. Dragi gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.